Kot smo že poročali, bodo čez dva tedna stavkali številni sindikati javnega sektorja. Med njimi tudi sindikat Univerze v Mariboru, ki se zavzema za odpravo plačilnih anomalij in izpolnitev sindikati že dogovorjenih obveznosti za zaposlene. Po njihovem prepričanju delo na univerzi ni ustrezno vrednoteno, država pa posebnosti tega dela ni pripravljena upoštevati. Naša prizadevanja oziroma stavkovne zahteve so zelo pomembne tudi z vidika univerze kot institucije. Med temi zahtevami je namreč zahteva po zagotovitvi sredstev delodajalcem za že dogovorjene obveznosti vlade in sindikatov. Seveda pa zahtevamo, da vlada Republike Slovenije izpolni to, kar se je v preteklosti že obvezala, in sicer plačne anomalije nad 26. plačnim razredom in pa uskladitev oziroma primerljivost delovnih mest z zdravniškimi. Stavka je napovedana za dejavnost visokega šolstva, kar pomeni, da bodo stavkali tako nepedagoški kot pedagoški delavci na vseh članicah Univerze v Mariboru, študentskih domovih in Univerzitetni knjižnici Maribor. Pričakovali bi, da se bo sindikat Univerze v Mariboru pridružil kolegom šolnikom v sindikatu vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture, a videti je, kot da zdaj vleče vsak na svojo stran. Visokošolski sindikat sodi v skupino pogajalske skupine Jakoba Počivavška, ki pokriva široko paleto poklicnih skupin javnega sektorja. Mi smo sindikat dejavnosti in smo solidarni tudi z drugimi poklicnimi skupinami, medtem ko se SVIZ-ove zahteve omejuje zgolj in samo na poklicno skupino osnovnošolskih učiteljev. Za univerze pa sploh je SVIZ-ov predlog po našem mnenju škodljiv. Pomeni namreč vzpostavitev sistema, ki smo ga zdaj na Univerzi v Mariboru 5 let nekako sodno spodbijali in uspešno zatrli. V SVIZ-u očitke sindikata Univerze v Mariboru zavračajo in obžalujejo, da se jim februarja ne bodo pridružili. To je njihova odločitev, poti so različne, cilji pa verjetno podobni, to vsaj bi smatral. Zahtevajo zvišanje plač od vrtca do univerze, ovrednotenje razredniškega dela ter regres v višini 1200 evrov za zaposlene z minimalno ali nižjo plačo. Kljub morebitnim jutrišnjim pogajanjem z vlado potrjujejo stavko in napovedujejo množičen obisk. Stavka 14. zagotovo bo. Zelo resno se pripravljamo. Z Maribora je trenutno 30 avtobusov, potrebujemo jih še 15 do 20 in se vidimo v Ljubljani 14. februarja. Ali sploh in kako burno bo torej v Ljubljani, pa bomo še videli.